Vsakič, ko igramo na prvenstvo, se pojavi cel kup kauč selektorjev, ki pametujejo in nas non-stop kritizirajo. Pa smo si rekli, zakaj bi nas kritizirali oni? Če se lahko kritiziramo sami. Valjevič, Lipovina. Pa kaj padeš ko Bitcoin? Zdaj Kautičnik. Kautičnik. Ja! Da nikom ne poda, zdaj ga blokiramo na Facebooku. Na mesto Janca je Vujović na desno krilo poslal... Ne! Pa to je dal tebe reprezentaciju, ti za obigi suze nisi! Zamenjao Mijatović. Druga polčasa 19-17 za Dance. Stari, še Damjana Murka je lažje gledat kot to. Kautičnik podaja proti Blagodinšku, netočna Semi. Daj no, ti hočeš med 100 euro plače! A še 100 lajkov nisi vreden na Facebooku. Ni prekrška, pas ko gleda žoga Kautičnik. Slaba podaja Kautičnika. Pa daj, to ni za gledat. Šta je ovo? Znali ko na kojem je kanalu žlahna štorija?